sem obuti maček. Sveta tortilja! Hej, orjak! Bi rad videl nekaj kul? Gracias, legende! Ne umim! Nova zgodba iz pripovedk o Šreku. Umrli ste. 9 življenj imam. Umrli ste pa že kolikokrat? Ne, obuti maček ne potrebuje pomoči. Glej. Maček vedno pristane na nogah. Glej. To je zadnje življenje. Mama Luna vedno išče nekoga za onaročje. Nisem za onaročje. Obuti maček sem. Ne, nisi več. Mjau. O, to je Piket! Oj. To je kahlica za ljudi, Piket. Tista je pa tvoja. Tako se torej dostojanstvo konča. Nisi videti kot Piket. Ti pa ne kot mocek. Čist iskreno, terapevtski pa sem. Po božji bušija. Pa kaj še? Našli so me. Zlatolaska in medvedi, sami kriminalci! Naj odpre gobac. Oprosti, dragica. Legendo obutega mačka iščemo si ga morda... videla? Pa kdo je tata obut? To sem jaz! Ponovadi imam meč. Pa še, ko sem v tem uješ. Štikam. Za božič. Ujem te, mačka. Mrtv ali živ bo glihta prav. Lovci na glave. Nici šapka, pomagaj mi priti o to. Kadarkoli sva skupaj, se vse sviži. Gul, nova članica ekipe. Njegov terapevtski pas sem. Ja, pa kaj še, dol. Končno, rabiš terapijo. No, to se pa moram naučiti. Življenja pa kar grejo, a ne? Kar trepetajte pred obutim mačkom! Espresso. DreamWorks. Obuti maček. Zadnja želja. Ne zaupam ti. Ampak lahko mi. Zaupaj mu! Poglejte očke! To je luštno. Pa te šapice. Amira, tu je. Dej no, še pruh si boš predelal. Kmalu v kinu.